Hyundai v zadnje cajte daje avte ven, kot da so iz drugega planeta, prav z vesolja bi jaz rekel. Z Ionikom 5 so začeli s tem retro dizajnom oziroma tale retro futurističen in meni se res dopade. Pa še takole zanimivo jih lahko voziš, ker sami od sebe se premikajo. Ej, da novo kam? Ušel? Tole zraven naju je novi Hyundai Ioniq 6 in narejen je v bistvu na isti platformi kakor 5-ka, sam da je un SUV. Tole je pa ena taka srednja velika limuzina in men najlepša stvar na njem je pač tale linija, ki ga naredi res nekaj posebenega, pa še tale spoilerček tukaj zadi, do kjer ga pridemo malo kasnej. In meni je pač ful zanimivo, da tale sprednji div je precej kratka, ne, ker pri teh avtih, kad zdaj prihaja, on se mi zdi, da so vsak dalji, vsak je širi, ampak ta je relativno mejhen. In meni najhitrej padejo v oči tele žarometi, ki so itak matrični palet, imajo zato tako zatemnjeno ohišje, pa vse je v stilu pikslov, vse oziroma cel avto oziroma vsi detalji, vse je v pikslih, ali imate tukaj v žarometu, po polu stranskih ogledaljih imajo žmihovce, pa noter, pa zadej, pač tu si moramo vse pogledati. Ja, in na račun tega, ker je spredaj kratek, je pa v bistvu kabina toliko večja in toliko bolj prostorna. To pa zato, ker gre za električarja in praktično spredaj ni bilo treba spraviti velikega motorja, baterija je shranjena spodaj na podvozju in enostavno ostane prostor za nas, ki se v njem vozimo. Pa tukaj na sprednji maski je v bistvu še ena taka pomembna stvar, to so v bistvu ti reži za zajem zraka, ki pač hladijo cel tale baterija, tale sistem. In dobro deluje. Ok, zdaj si pa lih malo bližji, pogledajmo ti detalje, o katerih sem prej govoril, se pravi ti piksle. Tale dnevni žaromet ima tale, vidite te kvadratke. Tule, pol noter v ohišju, so tile kvadratki. Na vrh so kvadratki, pa še tukaj piše Ioniq 6. Pač ta luč je res ekstra, ne. In zdaj, če gremo še lih malo naprej, tukaj imamo senzorje, pol imamo še kamero za 360 pogled okrog avta. Tu so pa ti reže za zajem zraka, katerih sem prej pravil. Zdaj se moramo pa posvetiti tudi zadnjemu delu, ker se tudi tukaj ogromno dogaja. Prva stvar, tukaj zadej ni brisavca, kar je meni izjemno lepo. Druga stvar, tale spoiler, ki ima tukaj integrirano ogromno, ogromno tretjo zavorno luč. Lih tako so noter tele kvadratki, piksli, tako kaj je že Primož prerekel in se nadaljujejo povsod. Tukaj imamo še en tak malo manjši ductile spoiler, kamero in pa še eno tipko za odpiranje elektronskih prtlažnih vrat. Odpre se samo ta del ne šipa, tako da je stopna površina malo manjša. Ampak nad zato tukaj imamo Ioniq 6 napis in pa ogromen LED bar, ki je spet sestavljen iz teh majhnih kvadratkov. Tukaj spodi imamo pa tak res agresiven difuzor. Ne bi si mislil, ampak tele varni dodatki, ki so v svetlo-sivi barvi, ga res poudarijo in ga naredijo tazga prav malo športnega, čeprav to nija. Ne. Pa še tale stranski profil, tukaj te že in raš preomenil, je tale linija res taka mehka, oglajena in je v bistvu, kot da bi res ozena poteza. Ne. Pa imamo tukaj 20 palčne platišče, ki se meni pač res pašajo temu avtu. No. Pa imamo še tale ogledala, ki lahko so v bistvu tudi kamere, tako da imate noter tale LED zaslon. Kluke so res ekstra, ki se pač pol skrijejo, se pravi, ko odklenete se odprejo, ko zaklenete se zaprejo. In pa še tale antenca v bistvu je transparentna in v bistvu vidite vse elemente, ki so noter. Pač to je res tak hud detalj. Vsi ti oblikovalski elementi pa na konc pomenijo samo eno stvar, da je bil ta avto narejen z mislijo, da je čim bolj aerodinamičen in čim bolj učinkovit. Zato pa pol lahko dobimo malo boljši izkoristek, malo nižjo porabo in pa seveda večji doseg, kar si vsi želimo. In vsi Hyundai Ioniq, ki sledijo temu retrofuturističnemu dizajnu. Zdaj, če vam recimo ta Ioniq 6 ni tukaj všička preveč izstopali, je pa res preveč ekstra, imate tukaj še zmeti tistega standardna Ioniq 5, kaj ima hoče malo bolj navaden. Ja, pa glede na to, da so SUV še zmer najbolj popularen segment, pa res tist pride mogoče še malo bolj upoštev. Ampak men, kar se pa tiče same vožnje, do tle pa še pridemo. Ok, zdaj pa še prtlažnik, ki tu marskoha zanima, ima sredi takega manjšega, pa še tale velik tukaj zadej. Lahko odpreš na tale gumb ali pa na dolinčka. Ima 400 litrov, pa ena stvar mohoče, ki se moraš tukaj stihniti noter, ni lih najbolj praktičen, ampak vseeno, to je pač taka limuzina. Zdaj mi dva se že cel dan vozva, tako da je saj detalje baterija tudi kaj na fileva. Je že blizu prazne, oziroma imamo še teh 50, dobrih 50 km lahko narediva. Do notranjosti bo prišla lih malo kasnej, ko bomo pač bili pri miru, bomo imeli caj tu pa gledati.
Sama notranjosti res je ekstra, ampak tu malo kasneje. Ionika 6 lahko dobite na zadnji pohon ali pa na štirikolesni pohon. Imate ta švah baterija ali pa ta močna baterija. In mi damo res ta sreča, da so pa ravto kadivcu dobila ta močna baterija pa štirikolesni pohon. Zdaj mi doma taka normalna vožba, nismo med oni v bistvu počasnimi vozniki, ka ahta ne porabila, ka vuz, eko, ampak imamo res normalno. Naredila so 400 km, pa še ni prazen, tako da tu so res take lepe številke, ka govorijo v bistvu Hyundai uprit. Ta velika baterija ima kapacitete 77,4 kWh. Zdaj, če bi recimo zbrali zadnji pohon, bi bila tale razdalja oziroma tale doseh bi bil še malo večji, tukaj pa so med valih malenkost najbrž zgubila zaradi tega, kaj štirikolesno hnanj. Tale futuristični Hyundai ima že v bistvu drugo stopnjo avtonomne vožnje, kar pomeni, da v bistvu se sam drži sredine voznega pasu, bere prometne znake in ti tudi prilagaja hitrost glede na tiste prometne znake oziroma pač na spomin, kaj ima v navigaciji. Potem tudi v bistvu pomaga pri menjavi voznega pasu, recimo na avtocestah, ti daš žmihavc, smernik, da bi rad pač zamenil vozni pas, tukaj se ti pokažejo ti zelene puščice in v bistvu ti sem malo nahneš volan in pač bo šel na drug vozni pas in v bistvu sam vse naredil skoraj. Kar se bomo mogli navaditi, je ti novejši avti bodo imeli polhen teh sistemov, ki bere prometne znake in bo pač piskalo za vsako prekoračitev. Tu je fajn, pa tudi ni fajn v bistvu hkrat zaradi tega, ker določene znake prebere napačno ali jih pa še predolgo cajta ima v spominu in potem ti tisto piska. Dobro, to je tak plus minus, ki se pač pri teh novejših avtah sigurno bo, dokler ne bo nek popoln sistem. Všeč mi je tudi, da ima tale 360 kamera oziroma pohled okoli avta, da vidiš recimo pri parkiranju, je ful fajn, da ne pojahaš kakšnega robnika, ki pač tisto vima, da ni fajn. Ima blind spot assist, kar pomeni, da ti pač tukaj že v stranskem ogledalu, da bi tak klicavi križ, rdeč, če rekeš na avto mimo, pa da ga ti ne vidiš, pa na tem ekranu pa še na head-up displeju, tako da res za ta varnost je ful poskrbljeno. Pa radarski tempomat, kar je nekako že standard, ampak tukaj je res tukaj dotirano, da v bistvu mu res lahko zaupaš. Kar z Andražem zmeri govoril, kadar dobiva kakšen električni avto, je tudi, da nam je ful všeč tale rekuperacije oziroma ta pojemk. Ta avto ima v bistvu 3 oziroma 4 stopnje. Prve 3 so v bistvu sem, da v bistvu določaš moč tega pojemka, četrta je pa iPedal driving, to pomeni, da pa v bistvu nekako voziš sem z enim pedalom, narabiš lajfat, kar pomeni, da v bistvu, kadar ti spustiš gas, je pojemk tukaj močen, da recimo, če nekaj nezredna situacija, res ne rabiš lajfat. Pomaš pa tukaj na volanu tudi tipka za vozne profile, tu imaš pa eko, normal pa sport in v bistvu vsakmo izmed teh profilov se ti prilagodi recimo trdota volana, mehkoba oziroma odzivnost stopalke, pa tudi sam občutek moči pri pospešovanju. Recimo, zdaj sem preklopen iz eko v normal in meži malo sune, pomaš pa še sport, pač je občutek, wow, lepa. Ja, to je ful fajn pri teh električnih avtih, kaj imaš pač instant moč. Pa tako čisto zanimivo, znažem ne govoril veliko o teh številkah, zaradi tega, ki jih je pač zmeraj ful preveč, ampak od 0 do 100 km na uro ima tale Ioniq 6 5,1 sekunde. Pač to je kar izjemna številka. Je pa tu res taka limuzina, ki te v bistvu sploh ne spodbuja k temu, da bi ti kar naprej pritiskal na gas oziroma da bi kar naprej nekaj pospešval. Sama vožnja je, kot se pričakuje, glede na dolg avto, glede na limuzino oziroma na stil avto, je res udobna. Sploh recimo, če primerja z Ioniq 5, ki je lih malo višji, je tale nižji, kar mi je všeč zaradi tega, ker ima lih malo nižje težišče, pomeni, da se lahko tudi skozi ovenk mogoče zapeleš lih malo bolj dinamično. Z vsakim električnim avtom, ki ga vzem, se mi vsakič bolj malo prekupje. In tam je z tega vidika všeč, ki je res tako umirjen. Ful je tih, ful je ohlajen. Zunanjost je res ekstra, ful je poseben. In v bistvu na kakšne daljše relacije bi ga prav z veseljem imel. Pa še ena stvar me je ful všeč pri tem avtu. Recimo, kadar se peleš in daš žmihavc, se ti v bistvu na tem zaslonu izkaže slika desnega mrtvega kota. A ni hudo, no? Tudi, če smo navajni na električne avta in polnilnice že kar nekaj cajta, priješ na tale polnilnice kar tako malo s smokom v hrlu, ko ne veš lihko te čaka. A bo frej, aj zasedeno. In če sploh najdeš. Evo, zdaj se vidi ti kamerce vse. Spoča ni dobra slika.
ti še kar malo tako ziharno ogledalo. Ja, jaz nisem še na ovaj, še nisem tam. Še ima ta, to je bilo pa hiter. Na vaši kartici bomo pa ja, seveda, ni panike. Da se ne polije, zdaj pa cajt za kavico. Še ena luštna stvar, imajo tele sedeži, sem če bom zdaj najdel tipko. Mislim, da se lahko spremenijo v počivalnik. Tvoj že gre, moj še ne gre. Aha. Malo hor, če kam riš? Ja, odde, evo, skaj pa moj noče. Ti noš počival, jaz pa bom. O, wow. Imaš li pa račno? To se da pa navaditi. Tako je. Koliko smo zdaj tukaj? Pol urce, ena ura? Po moje, v pol urce se lahko odprava. Čim? Če ste mislili, da je zunanjost futuristična, ja, tukaj v notranjosti se zadeva samo še stopnjuje. Prva stvar, ključ, ki je tak zanimiv jajček in če dobro pogledate, se tukaj skriva Hyundaijev znak okrog teh letipk. Zdaj ga bom odložil pa sem, da preidemo k bistvu. Voznikov del najprej volan, tak dvokraki. Tukaj gor so kontrole, vse skupaj je še vedno v fizičnih tipkah, kar mi je zelo všeč, da pač dobite res ta prav povratek, kva ste pritisnili. Tukaj na sredini nimamo Hyundaijevega znaka, ampak imamo spet 4 piksle. Zdaj v tem primeru, ko se avto polni, se tukaj v bistvu lepo po vrsti prižigajo tele piksle in vam pač da vedeti, koliko je avto poln, pa koliko mu manjka še do konca. Tukaj imamo še tale izbirnik za vozne profile, ki bi ga jaz naraj zavrtel, ampak v resnici samo pritisnete na njega. In pa izbirnik za vožno naprej in nazaj, ne moramo reči lih za menjalnik, zato ker ga nima. Ampak se pravi, samo tale del zavrtite naprej, nazaj ali pa tipka za park. Tukaj je pa za zagon vozila. Potem imamo pa tukaj pri vozniku, se pravi, dva zaslona, ki sta združena v eno. Voznikov zaslon, meni je zelo všeč, ker je tak minimalističen, gor ima ogromno informacij, ampak so tako lepo zložene, da vam je tako jasno, kje je kaj in je zelo pregledno. Na tem pa seveda infotainment, vse kar rabite, od radija do kontrol za klimo, do kamere se prikazujejo gor, CarPlay, Android Auto, skratka, vse kar si zaželite. Pa po moje še kakšna stvar več, tukaj bi se res lahko igrali kar nekaj časa. Tukaj spod imamo tale del, kjer se nahajajo kontrole za klimo. Imamo nekaj fizičnih tipk, ki delujejo kot bližnjice, pa tukaj spod tale del je pa na touch. Če gremo naprej, tale greben seveda, ker ni potrebe po fizičnem menjalniku, je celotno dno tukaj ravno. Tukaj spod imamo ogromen prostor za odlaganje stvari. Tukaj gor so pa dodali še tak del, ki ima malo več razdelkov, se pravi dva cup holderja, tukaj imamo za brezžično polnjenje telefona pa USB. Tukaj na sredini so zdaj kontrole za upravljanje vseh 4 stekel, pa za zaklep pa odklep avta. In pa tukaj še en prostor za eno denarnico, pa spet ogromno odlagališč tukaj noter. Zdaj, če pogledate samo oblazinjenje, meni je res toliko všeč ta svetla notranjost. Tale sede še zdaj v položaju počivalnika, tudi tega lahko date, tako da med tem, kaj polnete ali pa ne vem zakaj sicer, bi to lahko lepo poležete in se pač odpočijete. Meni je to res vrhunska rešitev. Tukaj imamo se prav tako belo perforirano usnje, šivi so lihtko beli, nič kontrastnega. Mi je pa zelo všeč tudi tale dizajn armaturne plošče tukaj spredi, ki imamo te uhle visoke gor. Zdaj, najprej me je zanimalo, zakaj je to, ampak zdaj vem. Ker ima ta avto opcijo tudi, se pravi, tako kot je že Primož prej povedal, namest fizičnih ogledal lahko dobite kamere in potem na te uhle tukaj so monterani zasloni, kamer potem gledate namest skozi steklo ven. Pa ne samo, da zgleda premijsko, po mojem mnenju tudi je premijsko, zato ker je avto tudi založen s toliko dodatne opreme, da jaz mislim, da je ni stvari, ki bi si jo lahko še zaželel. Če nadaljujem kar tukaj, kjer smo ostali prej, se pravi, avto ima tudi ogrevana in hlajena sprednja sedeža, ogrevana sta potem tudi zadnja dva in pa volan. Všeč mi je tudi, kako so pri Bose naredili dizajn ozvočenja, ne samo, da je kvalitetno, tudi ful lepo zgleda, zelo lepo je integrirano v notranjost, pa nasploh te vratne obloge res zgledajo vrhunsko, od teh rebrastih materialov pa potem ta del, kjer pač počiva vaša roka, ki je malo bolj mehek na vtip. Edina stvar, ki bi jo jaz tukaj dodal in jo pogrešam, je pa to, da bi bili tele spodnji deli, kjer je pač za odlaganje raznih predmetov, bi rabil biti skor sigurno oblazineni, zato ker kakšna trda stvar, kakšna flaša se bo tam skozi premikala in povzročala hrup, ker je drugač ta kabina res izredno tiha. Še ena stvar, ki je v teh vratnih oblogah, je pa dvoconska ambientalna osvetlitev, se pravi spodna in zgorna in potem
tudi ta relief po noč res zgleda nekaj posebenega. In prej, ko sva zunaj rekla, da je avto res prostoren, ja, zdaj lahko to res vidite. Tale sedež spredje je nastavljen za moj vozni položaj in jaz imam tukaj za kolena, mislim, lahko bi mi nekdo še v naročju sedel, pa bi bilo dovolj prostora. Sicer tukaj spodaj noge ne grejo, razen če bi sedež do malo višji, samo jaz, ko sem kar visok, moram zbrati v bistvu najnižji možen položaj. In pa problem nastane tudi tukaj, ker se streha zelo hitro začne spuščati, ampak se pravim, poprečno visok človek tukaj ne bo nič trpel. Na sredini imamo še dva polnilca za USB-C, tako da ima vsak svoj telefon vedno nafilen. Tukaj imamo seveda tudi še tale naslon z dvema cup holderjema. Zdaj, ko gledam naprej, ful všeč mi je tudi dizajn tega vzglavnika, ki je res nekaj posebenega. Pa všeč mi je, da se tudi tukaj zadej ni šparal, da je tudi tukaj ambientalna osvetlitev, lepe tipke za ogrevane sedeže, lepa kljuka, ki je takole lepo iz tazga finga materijala, ki res, da držite neki oranko v roki. Tukaj spodi imamo pa eno vtičenco, ki lahko napaja kar nekaj stvari, tako da, če ne druzga, če se vam kdaj zgodi, da doma ostanete brez elektrike ali pa če greste kam, kjer ni elektrike. Ful mi je všeč tudi, kako so poskrbeli za detajle pri pasovih, ki so lih tako take lepe svetle barve in se lepo ujemajo z notranjostjo in ne izstopajo preveč. Pa, če me moje oči ne varajo, je tukaj zadi ogromna mreža, kjer so skriti zvočniki, da je pač ta zvočni sistem res vrhunski. Pa, ko se voziš po dnevu v soncu, zelo prav pride tudi zatemnjena stekla, ki so res tako lih ta prav nivo zatemnjenosti, tako da si tukaj zadi res dobro počutiš, pa da se avto ne pregreva. Tema. Zdaj pa lahko res vidite tega transformerja tukaj zadej, tele luči so vrhunske in tudi pač za varnost je poskrbljen ful dobro, ker se je res dober viden. In to pripelje ta dan, to druženje do konca. Jaz moram reči, da sem res užival, Primož, povej mi vtise. Tudi jaz pač, elektrika se počas prirašča k srcem. Ne bomo rekli, da to nadomesti karkoli tistega bencinskega zvonjem, zvokom, z dušo. Ne, ampak takole za vsak dan, za službo, za kakšne daljše poti, ki niso mogoče tako uživaško pogojene, pa niso ne vem kakšne hude ceste. Ali pa kar rabiš sem malo miru. Tako. Zatem je pa tole kar dobra opcija. Tako da Hyundai pismo, kar visoko stopničko ste presegali tukaj. Je pa tudi nekaj našpičenega, ne? Električna pri Hyundaiu. Ja, Ioniq 5N, to pa bi znal biti kar fajn za proba, čeprav spet, ne? Ja. Tistega ta pravega ena to ne bo mogel prekašati, to že zdaj vem, ampak lej, pustimo se presenetiti. To je to, se vidimo v naslednjem.